Na javni tribuni so občani Dobja skupaj s kmetijskim ministrom, ki ga je v goste povabil županski kandidat Karl Čadej, razpravljali o aktualni problematiki kmetijstva, kjer se obetajo spremembe, saj naj bi slovenski kmet bil v primerjavi z ostalimi evropskimi še vedno premalo cenjen in zapostavljen. Kmetijski minister Dejan Židan je izpostavil ponovno vrednotenje slovenske kmetijske zemlje, ki je pri nas še vedno tarča sprememb namembnosti, s tem pa izgubi kvalitetne zemlje za predelavo hrane. Prav tako se je minister dotaknil problema stabilizacije hrane v Sloveniji, kar pomeni narediti red na trgovskih policah. Slednje se je pred kratkim začelo z medom, saj so odpravili ponaredke. Nadaljujejo s tako imenovanim čiščenjem sira in mleka. Predvsem pa je za občane Dobja aktualna problematika težje obdelovalnih kmetijskih površin, pri čemer bi država kmetu pomagala subvencijami. Te bi pripomogle, da bi kmetovanje naredile dohodkovno stabilno in subvencijami se plačuje tako imenovano javno dobro. Prehranska varnost je na ta način na veliko višjih standardih, kot jo imajo kmetje izven Evropske unije. Tudi področje gozdarstva je tisto, kar ima minister v načrtu reorganizirati. Meni, da slovenskega lesa ne znamo prodajati, rentabilno delati z njim. Po nagovoru je kmetijski minister odgovarjal na vprašanja prisotnih. Tribuna je zagotovo doprinesla k boljšemu razumevanju in je razjasnila nekatera pereča vprašanja. Na koncu smo povprašali tudi županskega kandidata občine Dobje, Karla Čadeja, o programu in načrtih, ki bi jih skušal realizirati ob morebitni izvolitvi. Prisluhnimo, kaj nam je povedal. Ja, naš program bo prvo, kaj je prostorski plan, ki ga nimamo, 10 let ga že delamo, ga še zdaj nimamo, to bo takoj, potem je ta povezovalna cesta Repuš-Jezerce in pa seveda tudi ostale ceste. Zraven imamo tudi malo težav z vodovodi, ker imamo malo vode, sploh v sušnih obdobjih, tudi to bomo mogli malo popraviti, obnoviti in pa seveda čiščenje odpadnih voda, to pa je dolgoročni plan. Vse skupaj seveda še bo obnova stare šole, potem prizadevali se bomo malo za dom ostarelih, ki si ga občani želijo. Kmetijstvo smo danes poslušali gospoda ministra, mislim, da nam ne slabo kaže tudi v hribovitem območju. Zraven pa seveda moramo še poskrbeti tudi za šolo, vrtec in šport, kulturo in tako naprej. No, jaz mislim, da neko prepoznavnost naša stranka je dobila, tudi obisk ministrov, ki so se vrstili od Patrika Vlačiča, gospoda Židana in pa naše sekretarke vlade Kovačove. Mislim, da smo tu nekaj tudi spogajali, neko morda mogoče prednost kot mala občina in mislim, da so to ljudje videli, da pač tudi pričakujemo malo pomoči od države kot mala občina. Najlepše hvala. Hvala.